Kaj si po izobrazbi? Zgodovinar in umetnostni zgodovinar. Najlepši muzejski predmet? Mehanični ražen. Brez česa si ne predstavljaš dela v muzeju? Brez Fisherman's Friendov. Kaj si želel biti po poklicu? Zgodovinar. Kaj mora imeti vsaka razstava? Dobro osvetlitev, za dosti velike črke, da se jih da brati, in pa nek zanimiv koncept. Kaj je najtežja stvar pri tvojem delu? Dolgi sestanki. Kaj te pa najbolj iritira pri sodelavcih? Dolgi sestanki. Kaj pa ti je najbolj všeč pri sodelavcih? Kolegialnost in strokovnost, pripravljenost na sodelovanje. Kateri je tvoj najljubši bend? Iron Maiden. Kateri je tvoj najljubši kos oblačila? Karjerasta srajca. Prva stvar, ki bi jo vzel na samotni otok? Kasetofon. Kaj najpogosteje ješ v službi? Fisherman's Friende. Katera je tvoja najljubša prostočasna dejavnost? Sta dve. Alpinizem in glasbeno udejstvovanje. Prva stvar, ki bi jo spremenil v slovenski kulturi? Da bi postala bolj dostopna vsakmu. Kaj pa te je v zadnjem času najbolj šokiralo? Cene pogonskih goriv.